za Zagorje. 20 minut je do 14. Čas je za Cile. Zdravljamo alternativa Matisani, jer je priđo povedi Matisani, pada se danes Špira Rogar, štivilko 31, Maja Otici, štivilko 40, Katja Kožun, 6 Slovenke danes torej v ognu, štivilko 4 pa ima Matej Sameče se skabeleje. Skrbita za veliki ekran, mi pa čakamo na začetek tekmovanja. 33 tekmovalke prihaja iz 13 držav, vrsto tekmovanja, na tome bo še nekaj dve. Koordinatorji so svetovnega pokala, Ruska Koordinator, Kikajo, Kikajo, Kida. Tokana už na busku. Zavedite me kranje, da to strega, da začinja se, da še to tešno se prema, da bo pravila. Čelate kovalka, da je jasno glasno. Dobro pograj Slovenija. Želi srove Hagemon, torej 46, 46, 100, tulej na sveta Sorenka. Anja Tepeš, torej kot druga sveta, 46 metrov in pol. Tukaj se mene hafi, da žive za tuhanika Anja Tepeš Sorenja. Veseliki se to najprvi današnje tekmovanje skupaj z Norvežanko Hagenurjevo. Mi pa čakamo na prvo nosilko točko letošnji sezoni včeraj. Ljubno si bo zapomnila dve točki svetovnega pokala, prve dve sploh v karieri. Je dosegla nas... Skupaj prva oziroma naslednja Italijanka, prosim od Italija. Kolega Rosedić je Lega, Ruha Galdej. Tudi naša Marja še ima možnosti, Elena pa na drugem mestu, allora secondo posto per Elena Rengualdier, che sia già qualificato. Vetra oziroma točki se odbijajo ali prebijajo posamezni skakalki ali tudi skakalcu. Alisa Johnson je na katerem je? Lena Jan Morgan.
za našo spetko vagal. Spetko Francija, rogo tistega, vsako leto trilega ljubopca vidi. Pripeljo ogromno število simpatičnih navijačev. Vata za Jarka, sa Jarka, v Skopje vrti, na katerem kolje. Dobre. Vlako Francija, vjavki ga za Slovačko drugo vidi. Lepo je stara pred 20-70 metri in 28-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 
pod 85 mm. Čeprav je prišla še kot 30 v svetovnem pokalu, tu je pa res. Jep! Uniona zvede glasko preko 80 metrov. I am a part of that vast unknown.
elements I have come, and to these elements I shall return. Queria dizer que eu